se ta naslov je že malo zid, ne. Ja. Nič, nekaj noge noter že ne. Ja. Sicer v osnovi so tudi take naslovi, obravnava to mladosti bo zabelosti na terciarni ravni, ne, se pa sem anticipiral tole, ne, skenično debelost, ne. Kaj v bistvu je, zdaj to smo že malo se pogovarjali, pa kar nekaj verjetno tudi poslušalcev, ki mogoče te nove opredelitve debelosti še dobro ne pozna, da sem se s nekaj nekih mazi ukvarjal, tako malo tudi filozofsko zastavljeno, ne samo praktično, z vidika, kako debelost stojemljamo. In ta klinična debelost nam pove, da je tudi znotraj populacije, ki ima čezmeren indeks telesne mase, so pač ljudje, ki imajo tudi okvaro organov že prisotno, in da je to bolezen. Se zagremo, to je bolezen ali bolezen, zakaj je pomembno? To je pomembno predvsem z vidika obravnave. Mi smo tukaj večinoma zdravstveni delavci, recimo, torej nekako vsi, vsaj intuitivno si mislimo, da gre za neko zadevo, ki ni v bistvu samo estetske narave, ampak dejansko za bolezensko stanje. In v bistvu že delamo to trenutno razdelitev, da lahko debelost delimo ne samo na indeks telesne mase, ampak na to, da imamo klinično stanje, ki imate nekoliko višji indeks telesne mase, pa hkrati organično delujejo ustrezno, in smo včasih rekli zdrava debelost, v bistvu, in potem klinična, je zelo kaj publiciti. In klinična debelost, kjer že pa prisotni okvarje organov, ki pač se in je to že pač potrebno zdravo. Seveda, čisto intuitivno smo se prej pogovarjali o zdravljenju z zdravili, kar še na koncu, vse, če pri tebi osnova debelost problema, zelo verjetno, da če hočeš debelost zdravo, da boš zdravil čez tega, kar je zdravo. Torej, da jemlješ na mesto statinov za povišen krvicak, zdravila, za sladkorno bolezen, potem za depresijo in pa naprej, če bi z enim zdravilom telesno maso, veliko varnač, v bistvu znižal in tudi preko tega izboljšal funkcijo teh organov, kako se je zadovoljilo. In tudi seveda v otrocih in mladostnikih so že lahko prisotne te motnje v delovanju teh organov in s tem se začnemo ukvarjati prav v bistvu. To je s čim se ukvarjamo pri nas, torej od genetskih opredelitev sindromskih stanj, hipoteramičnih debelosti, to mislim, da se vse strinjate za konkretne debelosti, za konkretne bolezni in potem tudi druge veliko motnje s tem povezane. Vedno bomo začeli genetiko, če se danes pogovarjamo, v bistvu to malo predstavlja naš center, kar počnemo mi dejansko, večino tih podrobk, ki pridejo v našo ambulanto, tudi v bistvu genetiko testiramo. Zakaj? Zato, da v bistvu imamo zdaj metodologijo, s katero na bistveno lažji način za manj denarja, bistveno hitreje opredelimo neke genetske vzroke, neke genetske predispozicije, seveda velikemu brezskovinom okolju, potem razpotrebujemo države, ki vidimo. Približno pri 5–10% otrok je v našem ambulantu dejansko zaznano te spremembe, v bistvu bodisi v monoletni ali bialetni obliki. In to seveda je tudi za te družine pomembno. Pomembno zato, ker je to mogoče takšnih letnih papirjev, ki jih človek v roko dobi, ki mi pove, da to ni njegova osebna odločitev, da bo imel indeks telesne mase 40, ampak to izvira iz leče sosedstva. In velika večina ljudi, ki ima težave z prehrano, imajo neko dispozicijo, ki se v sosednjem okolju treba razvije. To so nekih higienov, ki potem pač tudi obrnavamo, večino gre za higiene iz jeklинsko-proteinske poti, to so v bistvu poti, ki so povezane z apetitom in porabo energije. In pa potem naročno sindromska stanja, kjer so podobni geni tudi lahko vključeni. Z vidika disfunkcije organov, ki sem prej rekel, sigurno ena od najbolj pomembnih zadev, ki je to, da se zavedamo, da maščobno tkivo ni samo izolacija, penc maltega, da imamo ampak je dejansko organ, ki je disfunkcionalen. To je maščobno tkivo kot tako lahko disfunkcionalno, problem pa je tudi ta, da če to maščobno tkivo, torej podpolno tkivo, v bistvu ne deluje ustrezno, se maščoba nalaga tudi v drugih organih. Najbolj neugodno je, da se odlaga v jetrih in v mišici in tudi v teh organih, potem preko tega mehanizma povzroča težave povezane z debelostjo, ko so preddiabetiki.
Motnja v delovanju inzulina, hiperenzulizem, ki se počasi mogoče nekakšna stila, dronov še nimamo, pa nas stike imamo, torej katozi signifikans, ne gre za to, da je ta otrok tudi liščico na delnem reku naletovanju, ki mu je povzročila tudi kožno delno dejansko za kožno manifestacijo inzulinske rezistence, ki v bistvu stanje pred diabetes, prej korak, ki se razvija tudi motnja v delovanju beta celic, ki potem vodi v to, da se razvija sladkorna bolezen tipa 2, ki se pač manifestira z povišanim krvnim sladkorjem v bistvu. Tudi pri otrocih seveda se razvija tudi zamoščenost jeter, razvijajo že spremembe v smislu ateroskleroze, torej tudi pri otrocih se može tudi pri nas v Sloveniji, opredeliti otroci, ki so manj telesno kompetentni, ki so samo čezmerno prehranjeni, torej da je intima medija bolj zabeljena kot bila v splošni populaciji in pa poleg teh metabolnih zapletov seveda se ukvarjamo z nepresnovnimi zapleti. Simona mislila potem na ta psihosocialni vidik, ki je blazno pomemben, ki je moče in dovolj tukaj sem eno detelsko gledal na ekranu, ki je bila črne področnjake, v bistvu in o motnjah spanja smo se pogovarjali, torej motnje dihanja, naši pulmologi tudi to obravnavajo, preučujejo težave in nekako za projekcijo teh obstruktivnih apnej, tudi nekateri teh otrok lahko potem v bistvu zaživijo bolj dolgo življenje, kot je lahko se bolj drži nemočenih navodil. Zdaj pa moment, zakaj se pokvarjamo z debelost v bistvu v otroškem obdobju, to je dostakrat malo težko v kakšnem intervistu razložiti, v bistvu že debelost ni bolezen, ki se začne pri 75 letih, ki imaš 4 bar, v bistvu se začne že intrauterino in tako se nadaljuje. V nekem ekstremni obliki, to, kar mi v bistvu danes vidimo pri nas, gre za zgodnje oblike debelosti, ki so nekako definicija pred 5 letom, mi pa vidimo že otroke tudi znotraj prvih 2 let. Zato je zelo čezmerno prehrano debelost, ker vidimo, da če se pojavi ta zgodna debelost, zelo zgodaj, zelo skrajše v bistvu trajanje naše življenje, v ekstremni obliki, ali pa prišlo se 20 let recimo. Seveda, zakaj se skrajše, ker se izredno poveča tveganje, če si debel kot otrok, predvsem pa če si debel kot mladostnik, da boš debel tudi kot odrasel, ker nisem jasno, kaj se zgodi v bistvu in da imaš od 19 do 40 povečano tveganje za tiste bolezni, ki jih vsi po mojem rečemo bolezni, torej smo sladkorna bolezen, srčno-žilne bolezni pri odraslih in pa hipertenzijo, torej sem samo glavno naštel. Došle oblike raka, je to še zraven, in težave v smislu Alzheimerja in tako naprej. Zdaj, se pa nas ukvarjamo, pri nas žal imamo nekih, oziroma žal, po eni strani se mi zdi tudi prav, da imamo več tednov trajajočih hospitalizacij, kar včasih bilo še, ker sem jaz prišel na kliniko pred 25 leti, se spomnila, so bili otroci, da je mesec na kliniki, ranjši v bistvu nekaj več ni, v bistvu, prisotne so v bistvu posamezne ambulantne prevenih, ki se vršno spričili več nekako ustrezno narediti in seveda sodelovali z drugimi ravnmi. Seveda centri za krepitev zdravja so absolutno tista mesta, kamor ti otroke nazaj vračamo, da nam pomagajo. Seveda pa je osnova seveda v družini, pa tudi skušamo nekako vsake seveda individualno obdelati, ali vsako neki svojo lastno težavo. In tukaj seveda se ukvarjamo z temi stvarmi, o katerih ste še isto govorili. Žal je pa tako, da seveda v vseh pa ne gre samo za veliko s tem, druge stvari, predvsem pri nas, se zdi, to, kar delamo genetiko, je to zanimivo, ker lahko dejansko preverimo nekaj določene spremembe, določeno sindromsko stanje, ki lahko vajajo na določeno spremembe. To je sprejem primer otroka s sindromom Bardet-Biedl, če ga tega otroka videl, gre za otroka, ki imajo zelo motnjo v smislu vida, torej gre za degeneracijo mrežnice, za slepoto znotraj življenja. V tem centru IDIS, mislim, skoraj polovica populacije, tudi našim podatki bodo v bistvu premalo zelo težave z vidom. In to je v bistvu poraba enega zdravila, ki se reče sfenotip, gre za agonist M4 receptorja, ki vpliva na apetit tega otroka, ki se tem otroku prvič v življenju telesna masa praktično normalizirala. Česar pa ni napisanega, pa je v bistvu se mu izrazito izboljša tudi apetit. Torej, so hiperfobija, da je rečeno strikt apetit, da je ta veliko apetice izredno zmanjšal. V študijah, ki so jih izvajali
približno pri 60% populacije doseže zmanjšanje nezrešenih investicij. Osnovna kirurgija v Sloveniji je trenutno neizvajana, sploh pri prihodu GLP in receptor narogov, kljub temu, da so podatki iz tujine v bistvu dokaj uspešni, predvsem iz velikih centrov, predvsem v Ameriki. Velikih študij, kot so TINEPS, ki so v bistvu ugotovili, da je remisija teh pridruženih bolezni, osnovne kirurgije neizvajana v vsakem trenutku, ampak z temi državami, samo mladostniki, izrazita remisija, varnosti tudi naprej. In da je ta osnovna kirurgija nekako v teh mladostnikih pomoči, tudi da je varno. Seveda se pa treba zavedati, da gre za v bistvu dolgotrajno zdravljenje oziroma doživljenjsko zdravljenje, včasih ne pride preveč, da mi sam želodec malo zmanjša, pa bo vse v redu. Gre za to, da v bistvu seveda je treba tukaj doživljenjsko imeti mikroelemente, vitamine, pojavljajo določene težave, težo se lahko pomeni, v bistvu tudi več nekih informacij zdravljenja. Tako da pri nas se večinoma ne uporabljajo osnovne kirurgije. Zakaj? Zato, ker tudi v bistvu smo začeli gledati zdravljenje z vrhunskimi zdravili, gre za v bistvu hormone, ki se izločijo z našega črevesja. Funkcioniranje teh hormonov je dejansko, ki so spremenili pri bariatričnih posegih, v bistvu, kjer v nek način delujemo predvsem na te centre, ki so centri za apetit, v bistvu. To so podatki iz najbolj znane mednarodne raziskave, ki v bistvu dosežemo pomembno nižanje, kakšno nižanje telesne mase, da 10%, nekaj kar 60% populacije. In kar je tako hiper, da v bistvu dejansko približno 45% vse spremeni, seveda glede indeks telesne mase, stopnja iz čezmerne prehranjenosti oziroma debelosti v normalno prehranjenost. Ta je seveda samo za veliko nekimi konvencionalnimi stopnjami izvesti. Tudi v zadnjem času, da ne govorimo samo o telesni masi in telesnem maščobi, seveda tudi te srčno-žilne učinki, v bistvu seveda bolj kažejo, da so prisotni, zato tudi se s temi zdravili ne zdravijo samo endokrinologi, ampak so se jih poslužili tudi nefrologi in pa kardiologi, ker je njihovo zdravilo, v bistvu nekaj zdravih in slično populacijo, ki ima takih težav s telesno maso. Omenil bi na samo še dvig tranzicij, to smo se tudi zadnje pogovarjali. Mislim, da v Sloveniji obravnava otrok z temi težavami je zelo dobra, ta večnivojski sistem, mislim, da smo ga v zadnjih 50 letih zelo naredili, v bistvu centri za pripričo zdravje ogromno naredili, tako da mislim, da se v takih skupinah dobivamo, da se ogromno naredi. Kar pa je pomembno in zakaj se smo pogovarjali še enkrat z otroki, ker tukaj je pomembno, da se začne čim prej zdraviti. Zato zobato še prej ustavimo. Kar je bilo pa pomembno, je pa, da se pogovarjamo tudi o tem, kaj narediti potem, ko enkrat zaključimo obravnavo. To smo že prej slišali, v bistvu vsi so te vojske obravnave. Druga stvar je pa starostna obravnava. Ko si star enkrat po 17 let, ker enkrat v bistvu več nimaš zbranega pediatra, malo se zgubiš v sistemu, mogoče za nekaj let se zapustiš malo s tem in potem ponovno, ko si, ne vem, 40 let greš v referenčno ambulanto, recimo v tem času se lahko marsikaj zgodi. To ni samo naš pogled, ampak je dejansko tudi pogled svetovno, mogoče je rado tudi iz vidika uporabe zdravil, kot sem prej omenil, torej še enkrat zdravila seveda samo za najbolj veliko ranljivo populacijo, ampak problem nastane recimo pri tej tranziciji iz starosti na 18 let, ko postanejo stvari v bistvu tudi finančno obremenjujoče za te posameznike. V bistvu trenutno v Sloveniji so odrasli omejeni z finančnim prispevkom, kar se meni zdi, v bistvu mogoče malce sporno. Če ni potrebno za hipertenzijo, zdravil, mogoče za tudi večinoma ne in naprej, se kaj ne bi zdravilo, ki se zdravijo. Zaključeno torej, pomembno je, da se zavedamo, da vse pri nas se obravnavamo žlično debelost, ker imamo že zaplete, motno zdravljanje, tudi pri otrocih se to lahko pojavi. Seveda obravnava mora biti multidisciplinarna, vse kar ni se izvajalo, v bistvu kar je tudi omogočeno na primarni ravni, v bistvu vitalna osnova, vključitev družine, v bistvu osnova. Potem pa seveda opredelitev etiologije. Zdaj, mogoče genetika je najbolj taka, veliko konkretna zadeva. Smo prej slišali etiologija, to so druge stvari, torej recimo socialno okolje, recimo. Potem recimo mogoče neke
psihosocialne, psihološke težave in tako naprej. Vse te ljudje treba in potem bolj etiološko zdravo, ker debelost je navaden simptom težave. Tukaj bi izogla, če ne poslal en tale podcast, da pustimo reči, to moram reči, da zelo dobro, celega poskušate v bistvu, mislim, celega bo napisano, povedano pač, in še enkrat dodano, torej tudi, kar se nas tiče, nobeno od nas ni pušal razdravi tukaj, ta se mi govori, gre za to, gre za to, da v bistvu moramo zdravila pa omogočiti tisti, ki jih potrebujejo, to je tisto, kar je pomembno, torej se kako je treba preganjati, ko jih zdravil za, kot je tam omenjeno, estetske učinke, kjer so ta zdaj tudi vprašanje, koliko so učinkovita, sicer tam je mislim šel dobro, zašto smo malo pogledati, če so prišli šalki na to objavili se, da jih ni, v bistvu, da bi zdaj rekli, če bi jaz imel inkretina, ampak izgubil 2 grama, štoga ne bomo, recimo, je pa torej treba zdravila omogočiti tistim, ki jih potrebujejo in tukaj je mogoče treba razmišljati tudi v sklopu te obravnave, da so pač ta zdravila v sklopu neke regulative res dostopna na zelene cene brez doplačila, vsaj za določeno populacijo. Jaz nisem se kakor za tiste, ki imajo malinsko osnovo, ki ima hipotalamično debelost, ki gre za izrazite motnje, ki potrebujejo že reči. Tako da tudi je treba to razumeti iz tega vidika. In da to ne nadomesti preostalih projektov. Tako. Hvala.